Pozdravljeni iz zvonika Župnijske cerkve svetega Jakoba v Avti vasi, kjer imamo 4 zvonove. Tile 3 večji so železni, najstarejši in najmanjši pa je bronast. In ti zvonovi se oglašajo tudi ob uri, na vsakih 15 minutih slišimo, potem pa tudi bije uro. Največji zvon. Bomo videli, kako se torej oglašajo. Na vsakih 15 minut se najprej oglasi najmanjši, potem drugi in tretji. In se to ponovi potem dvakrat, ko je pol, in trikrat, ko je 15 do polne ure. Se pravi, tako vemo, na 15 minut, koliko je ura, potem na polno uro pa zvoni uro, spravi s tem kladivom, na največji zvon, se pravi, če 3 ura, potem zvoni takole. Tako se torej oglašajo ti naši 4 zvonovi in nam povejo, koliko je ura.